Dobri večer z konca 80-ih, ne konca 90-ih, ampak se vsem. Jaz sem na dnevnem redu par besed o tem, kaj je Radio Študent počel v drugi polovici 80-ih, se pravi v času, ko sem jaz bil tukaj. Začel bi pa pač nekaj mesecev pred tem, ko sem sam prišel na Radio Študent, in sicer z letom 84, ko je v Beogradu po neki precej znameniti intervenciji slovenskega rojaka Staneta Dolanca, tedanjega notranjega ministra SFRJ, v Beogradu prišlo do množične aretacije večjega števila intelektualcev in do procesa proti šestim beograjskim intelektualcem. Dej, zakaj je ta dogodek za Radio Študent pomemben? Zaradi tega, ker je Radio Študent se takrat zelo izrecno postavil na stran človekovih pravic beograjskih intelektualcev in je tem tudi iz dneva v dan spremljal samo sojenje zoper te beograjske intelektualce, ki se je odvijalo v Beogradu. Kar je pomembno, ne, je to, da je Radio Študent to počel v realnem času, s čimer je prisilil tudi tedanjega dopisnika Dela, ki je sprva poročal z tega sojenja, zelo sovražno nastrojen do beograjskih intelektualcev, da korigira svoj kurs poročanja in da začne poročati precej bolj naklonjeno ljudem, ki si jih je takrat UDBA izbrala za neko tarčo. Iste štorije o podpori beograjskim intelektualcem se je na Radio Študent potem odprla nova zgodba, sicer je to zgodba o členu 133, verbalnem deliktu, kakor je bil opredeljen v kazenskem zakonu SFRJ, in ta člen 133, precej zloglasen, vsaj takrat, je represivnim organom omogočal sproženje kazenskih postopkov zoper ljudi, ki niso počeli nič drugega kot to, da so trenirali svobodo političnega izražanja. V obeh primerih je zelo pomembno vlogo poročevalsko odigral odlični novinarski kolega Gorazd Suhadolnik, ki je takrat tudi prvič predstavil slovenski javnosti ljudi, ki so bili v 70-ih in 80-ih letih obsojeni po členu 133. Ok, pejmo naprej, kaj so bile teme. Kosovo, človekove pravice, Jehovovih prič, se pravi verskih skupnosti, njihov položaj v vojski, drakonske kazni, ki so jih Jehovove priče bile deležne zato, ker so zavračali nošenje orožja, zahteva za omogočenje civilnega služenja vojaškega roka za vse tiste, ki jim ugovor vesti ne omogoča, da bi v armiji nosil puško, ker je pač to v nasprotju z njihovimi etičnimi prepričanji. Kar je zanimivo, ne, nek medklic, ne, da je recimo pri zgodbi o Jehovovih pričah se na njihovo stran postavil tedanji šef vodja Komisije pravičnost in mir, doktor Anton Stres, mnogo let kasneje ljubljanski nadškof, danes nekoliko v nemilosti zaradi finančnih škandalov v Mariboru. Zanimivo zato, ker je predstavnik največje verske skupnosti podpiral neko precej obrobno versko skupnost, se pravi Jehovove priče. A da ne bom predolg, leto 88 je za Radio Študent bilo prav tako pomembno, ker smo v tistem času spremljali proces proti četverici, znan po kratici JBTZ, en od stranskih produktov spremljena procesa proti četverici je ta, da človek, ki je posodil kratici JBTZ prvo črko imena in priimka, je v tistem času od statusa precej neznanega publicista v dveh mesecih postal zelo velika zvezda, prepoznana na nacionalnem nivoju. Govorim seveda o Janezu Janši.
in pa včasih tudi sem pa kaj sodeloval tudi z Radijem študent. Pod črto, ne, s čim se je Radio študent ukvarjal v drugi polovici 80-ih, ukvarjal se je z vprašanjem človekovih pravic, ukvarjal se je z vprašanjem svobode govora, svobode vesti, ukvarjal se je pod črto z vprašanjem demokracije. Eden lepših spominov, ki jih imam na čas, ko sem prebil na Radio študent, je povezan z letom 86, ko so bile v Sloveniji zadnje volitve, ki niso bile parlamentarne. In sicer je takrat novinarski kolega Igor Mekina, funkcionarja Socialistične zveze delovnega ljudstva Franca Šetinca, vprašal, kaj si meni o kandidatu, čigar ime sem pozabil, XY, in je Franc Šetinc povedal, da je za to ime slišal prvič, na kar ga je Igor Mekina vprašal, na kakšen način namerava Franc Šetinc od osebe XY doseči spoštovanje delegatskih principov in spoštovanje načela politične odgovornosti, če pa niti tega ne ve, da je pravkar v volilni kabini obkrožil njegovo ime. Skratka, leta 86 smo se na račun zadnjih volitev, ki so bile izvedene na star način, precej britko, pa hkrati iskreno nasmejali. Nasmejali smo se pa velikrat tudi v naslednjih letih. Morda bi čist za konec rekel še dve besedi o tem, ali je Radio študent faktor, pomemben faktor osamosvojitve ali ne. Bi rekel tako, ne, da smo se v tistem času držali nekega stavka, ki je bil napisan v neki precej znameniti publikaciji. Napisal ga je pa Grega Tomc in sicer je zapisal, da se na prvem mestu počuti Kodeljevčana, potem Ljubljančana, potem pa zelo, zelo dolg nič in pa če ne gre drgat Slovenca. Z drugimi besedami povedal je, da se kot Kodeljevčan in pripadnik neke subkulture počuti dosti bolj sorodnega nekomu, ki se s to subkulturo identificira v Londonu, kot pa povprečnemu prebivalcu Republike Slovenije. Daj, kaj citiram? Citiram en tekst, ki je bil objavljen v 57. številki Nove revije, publikaciji, ki ima dan danes tako rekoč mitske razsežnosti. Problem pa je, da je relativno malo ljudi, ki so to publikacijo natančno prebrali in še manj tistih, ki so se ukvarjali pravzaprav z vprašanjem, v kolikšni meri se znotraj 57. številke Nove revije pojavljajo koncepti, ki so zelo različni. In pač Radio študent je stavil na enega od teh konceptov, ki pa seveda je obstajal že precej pred tem, kot se je pojavila 57. številka Nove revije. Hvala lepa. Ali, hvala. Jaz, ker vem, da boš šel, bi ti še eno kratko vprašanje postavil, ker vem, da moraš iti in hvala ti, da si prišel. Samo recimo takrat na tiskovni konferenci si omenil neko stvar, ki je zdaj recimo nisi omenil. Nekaj v smislu, da je Radio študent bil v okviru tega gibanja, ki je doseglo to, da se študentska organizacija financira iz študentskih servisov, kje smo mi ne recimo danes, in da potem iz tega financiranja študentske organizacije so se izrodile tudi druge politične stranke. Ne? Tako da edino sem to nakratko, če bi prokomentiral, ali je to res, jaz je to takrat na tiskovki imel ta preblisk. Skratka, kaj se je dogajalo v drugi, tam okoli leta 86 je bilo. Ne? V študentskem naselju je se pojavilo gibanje bojkota plačevanja stanarin. In v sklopu tega gibanja bojkota plačevanja stanarin se je pojavila zahteva, da denar, ki nastane kot provizija, ki ga pobirajo študentski servisi, ni usmerjen v subvencioniranje študentskih domov,
pač pa naj študentske domove subvencionira vlada, ki je vodil takrat Dušan Šinigoj, medtem ko provizija, ki jo poberejo študentski servisi oziroma en sam študentski servis, naj pa bo namenjena za pokrivanje stroškov delovanja UKZSMS, torej današnje študentske organizacije. Bolj natančno naj bo namenjena za financiranje tako imenovanih obštudijskih dejavnosti. Daj, to gibanje, ki je imelo Radio Študent za svoje glasilo, ne, je v tem bojkotu plačevanja stanarin bilo uspešno, prišlo je do spremembe, prišlo je do tega, da je dejansko subvencioniranje študentskih domov prevzela država. Hkrati je pa v študentsko organizacijo prišla velika količina denarja, ki se je potem uporabljal za delno budžetiranje Radio Študent, Škuca, Foruma, Tribune, Krta, časopisa za kritike znanosti in vseh mogočih kulturnih projektov, ki so potekali pod pokrovko UKZSMS, se pravi današnjega šova. Ker je bilo pa tega denarja velik, ne, je pa iz tega denarja se financiralo tudi tiskanje plakatov za politične stranke, ki so se takrat ustanavljale, se je iz tega denarja budžetiralo najetje dvorane v Cankarjevem domu za ustanavljanje strank, omogočilo se je strankam, ki so takrat nastajale, da so na Kersnikovi 4 imeli lahko svoje sestanke, omogočilo se je tudi z tega denarja deloma poslovanje odbora za varstvo človekovih pravic. Skratka, financirali se je infrastrukturo nastajajoče opozicije. Ne? Zdaj, zakaj je ta zgodovinski detalj pomemben? Ne? Zaradi tega, ker je demokratizacijo v Sloveniji lahko financirala sama študentska organizacija in neki specialni fondi CIA niso bili potrebni, za razliko recimo od Poljske, kjer je CIA prek svojih specialnih tajnih fondov na ta način budžetirala solidarnost. Ne? Slovenija ni rabila fondov CIA, da bi lahko financirala infrastrukturo nastajajoče opozicije.